Stvar je že zelo resna, torej polnilo vrat, ki vodijo na dvorišče naše stanovanjske hiše, je bilo že 10. marca enkrat odstranjeno, vendar takrat, če tega nisem povezoval z sedanjimi dogodki, ampak bolj pripisoval nekje mogoče nagajivosti nekoga, glede na to pa, da se je to zdaj ponovilo, kljub temu, da je bilo že vse jasno v medijih to soboto ponovno. Mislim, da je stvar zelo resna, da gre za ne samo ustrahovanje mene, s tem nimam toliko težav, ampak tudi moje družine in bližnjih in nepotrebnega dela vseh organov, ki upam, da bodo pri svojem delu hitri in uspešni.